Od takrat nenaden in neutemeljen hud strah imenujemo po njem panika. Zelo mi je ratal strah, dobesedno me je zalilo, začelo mi srce nabijati 200 na uro. In dobila sem občutek, da bom vsak hip padla v nezavest. Zaradi teh napadov panike se je začel moj življenjski prostor zložiti. Nisem mogla v trgovino, enostavno najraj sem bila doma. Za panični napad je značilen nenaden začetek s hitrim stopnjevanjem tesnobe, ki običajno svoj vrh intenzivnosti doseže v prvih 10 minutah in redko traja več kot pol ure. Od vseh bolnikov z duševnimi motnjami so najbolj pogosti obiskovalci urgentnih ambulant. Genetsko pogojena občutljivost, vzgoja oziroma okolje, v katerem je človek živel, ter realne obremenjujoče okoliščine v času pred prvim paničnim napadom so domnevno najpomembnejši dejavniki tveganja za razvoj panične motnje. Ugotovili so porušeno ravnovesje več nevrotransmiterskih sistemov, in sicer serotoninskega, noradrenergičnega in GABAnergičnega nevrotransmiterskega sistema. Ko zanemarjam čas namenjen samemu sebi, ko opuščam tudi meni drage, prijetne aktivnosti in samo še veliko dela, je ta sistem nestabilen, občutljiv na vse zunanje in notranje pritiske. In takšna psihična in fizična izravnoteženost se pogosto kaže kot klinična slika tesnobe, ki se lahko stopnjuje v panične napade. Sicer pa bolnik zaradi telesnih simptomov paničnega napada najprej poišče pomoč pri svojem osebnem zdravniku. Ta se z bolnikom najprej pogovori, ga telesno pregleda, naredi osnovne krvne preiskave, preveri koncentracijo ščitničnih hormonov, posname elektrokardiogram, po potrebi napoti bolnika na specialistični pregled in izključi resnejša telesna obolenja. Šel sem potem do svojega psihiatra, ki mi je napisal kot prvo antidepresive. In to moram reči, da je bila ena dobra stvar, ki nekako po 3-4 tednih je stvar začela delovati in stanje se je izboljšalo. Menim, da je najbolj učinkovito, tudi v dolgoročnem smislu, kombinirano zdravljenje. To pomeni, da bolniki na eni strani prejemajo zdravila, na drugi strani pa v psihoterapevtskem procesu uvajajo ustrezne spremembe v način svojega življenja. Pomembno je, da ta zdravila uporabljamo le po posvetu zdravnikom, predvsem zaradi medsebojnega delovanja z zdravili, predpisanimi na recept. Najbolj znani zdravilni rastlini za lajšanje psihičnih motenj sta šentjanževka in baldrijan. To pa moram reči, da mi je zelo pomagala potem kognitivno-vedenjska terapija. Temelji na kognitivnem modelu, ki razlaga, kako so naše misli, čustva in vedenje med seboj tesno povezani in pomembno vplivajo drug na drugega. Mi je veliko pomenilo, da me je psihoterapevt podrobno poučil o tem moji motnji, tako da sem dobila neko znanje. Tiščoča bolečina v prsih, tako značilna za tesnobnega bolnika, pa je prav tako posledica prekomernega zadrževanja zraka v pljučih na eni strani in stiskanja teh medrebrnih dihalnih mišic. Tako so pri obravnavi nekaterih bolnikov s panično motnjo še vedno nepogrešljive različice psihodinamske psihoterapije, različni sistemski pristopi in smeri humanistične psihoterapije. Psihodinamski pristop v psihoterapiji temelji na predpostavki, da je človekovo sedanje vedenje in doživljanje pogojeno z izkušnjami iz otroštva. Zato ni slučajno, da se panična motnja pojavi veliko krat ravno ob kritičnih obdobjih, prehodih v življenju, samosvajanju, oblikovanju družine, vprašanju ob izgubah in trpljenju, smrti mogoče koga od bližnjih. Za sistemski pristop je značilno, da vsako čustvo, vsak občutek, vsako dejanje pomeni tudi sporočilo drugemu. Tako da lahko rečem, da zdaj se praktično ne izogibam nobene stvari več, tako da lahko rečem, da sem ozdravljeno. V bistvu hodam povsod, se pravnamerno izpostavljam, tako da pač začutim spet en užitek v stvarih, ki sem jih vmes nehal delati.